Dame in gospodje, gostitelja poletne noči, Bernarda Žarn in Slavko Bobovnik. Dobar večer in prisrčno dobrodošli pod zvezdami poletne noči tukaj na Kongresnem trgu. Lepo pozdravljeni seveda tudi vsi doma pred radijskimi sprejemniki, preko katerih naš glas do vas prihaja že polnih 90 let. In seveda prisrčen pozdrav tudi gledalkam in gledalcem Televizije Slovenija, ki letos slavi 60 leti. Skrajno lepo se imejte in uživajte vi tu in vi doma na gala koncertu ob obletnicah Radio Televizije Slovenija. Lahko bi rekli, da odmeva že 60 let na 30 podlage. Kolegica Bernarda, lahko bi rekli, da bo odmevalo ves vikend in to v paketu. In to simfoniki RTV Slovenija skupaj z Big Bandom RTV Slovenija. Po dirigentskim vodstvu Mojce Lavrenčič in Patrika Grebla. Slavko, malce nenavadno je stopiti z televizijskega studija dobesedno na odr poletne noči. Ima pa teh nekaj korakov, seveda tudi svojo logično razlago. Dnevnik Televizije Slovenija, televizijski dnevnik v slovenščini, je bil letos star 50 let. Vse najboljše. Hvala lepa v imenu tistih, ki ga delajo. In teh 50 let je tudi edini razlog, da nocoj poleg Bernarde ne vidite simpatičnega in lepo govorečega mladeniča. Teh 50 let, ki so za vas, tudi za te Bernarda zgodovina, teh 50 let jaz to televizijo živim. Malček pred ekranom, potem pa polna 40 letja na ekranu. Vse najboljše torej, Slavko, tudi za tvoj častitljiv televizijski jubilej. V veselje in čast mi bo stati na odru skupaj s teboj, pa vendarle, Slavko, za ta 4 televizijska desetletja ti verjetno ni žal. Ne. Nikoli, moram pa takoj na začetku reči iskren hvala gledalcem za vso potrpežljivost, s katero sprejemajo nas prinašalce z večine slabih novic. In nocoj bomo verjetno komu od velikanov naše radio, televizije in slovenske glasbe gotovo pozabili reči hvala. Ako gre za dobro glasbo, za humor in neskončni optimizem, je gotovo prvi v vrsti Frane Milčinski Ježek. Leta 1935 smo na radiju prvič slišali njegovo sončno uro, ki nas uči, kaj za to, če danes temno je nebo, jutri zlato sonce bo. In kasneje smo tudi nagrado za izvirne dosežke na področju radijske in televizijske ustvarjalnosti poimenovali po njem. Komaj kakšen korak v vrsti teh velikanov, za njim bi bil Bojan Adamič. Z radija Osvobodilna fronta pride na takratni radio Ljubljana. Iz godbe napihala naredi plesni orkester iz koračnic Evergreene. In od tu seveda ni več daleč misel na brata Vilka in Slavka Avsenika. Več kot 1000 uspešnic sta ustvarila in nedvomno sodita med utemeljitelje slovenske narodno-zabavne glasbe. Mojstri nad mojstri skratka. In z njihovo glasbo začenjamo, pravzaprav začenja Eva Hren, 70 leti staro, ali če hočete 70 leti staro, ko boš prišla na Bled. Sopranistka Urška Arlič-Gololičič in baritonist Jože Vidic pa se bosta in bosta tudi nas potem sprehodila po mostu. Zanaju vzbo svet, kot češnjo cvet.
prišla na Bled, boš moja punčka spet, za naju vas bo svet, kot češnjo cvet. Na klopco greš sedet in z mano zvezde štet in srček se si gret, ko boš prišla na Bled. Tvoj srček zla potela v tika taj, Ježi, ti stima.
Povej mi, Bernarda, je še vedno lepo biti mlad? Je, zakaj sprašuješ, Slavko? Zato, ker se teh časov komaj da še spomnim in ker se bojim, če bi kdo se števal na ena leta, da bi ti hudo pokvaril povprečje in bi tudi ti pristala nekje na robo kategorije mladih. No, resnici na ljubo moram povedati, da sem že brez tebe, ker precej na robu te kategorije, Slavko. Veš, kaj me še zanima? Če si kdaj pomislil na to, da zna ta kamera in televizija, gotovo si pomislil na to, prav neverjetno čarobno obrniti čas nazaj. Če bi se zdaj skušala vrniti 90 let nazaj v čas nastanka našega radija, bi verjetno izgledala tako, kot lahko zdaj vidite na zaslonu. In potem lahko v trenutku spet preskočimo 30 let v času nastanka naše televizije, tam okoli leta 1958, bi verjetno izgledala nekoliko drugače. Ja, zagotovo se gledalci tu na Kongresnem trgu in tisti doma pred televizijskimi sprejemniki strinjajo, da je ta časovni stroj predvsej manj bolj... Manj in bolj, ne? Ja, tebi pisan na kožo kot meni, zato hvala Radio Slovenija, da je svojim poslušalcem zamolčal ta preskok v leto 1928. No, večno mladi pa v naših spominih gotovo ostajajo junaki legendarne nadaljevanke Bratovščina sinjega galeba. Naslovno skladbo Marjana Vodopivca in Toneta Pavčka bodo zdaj odpeli imenitni pevci otroškega pevskega zbora RTV Slovenija pod vodstvom Anke Jazbec. Ja, in tile so zares mladi. Še nekaj časa pa bodo dovolj mladi, da bodo videli svet, ki ga ni, za kar je treba imeti mlade oči. Jure Robežnik, Dušan Velka Vrhin, Saša Lešnjak. Vidijo svet, ki ga ni,
kjer zvezde na nebu ljubezni žarijo le za mlade oči. Ko me pogledaš v oči, v ognju neskončnem telo zažari. Mlade oči so vsake oči, slišimo Robežnikove mlade oči, se nekote spomnimo cele vrste velikanov slovenske popevke. Ne samo skladateljev, tudi besedilopiscev. In za neko pesniško glasbeno navezo je zaslužen prav Jure Robežnik. Gregor Strniša je bojda pristal šele, ko mu je Jure dejal, da besedila za popevke piše tudi francoski poet Jacques Prévert. Poglejte in seznam tistih, za njim je Dolg, Elza Budo, Svetlana Makarovič, Dušan Velkavrh, Branko Šemen, Ervin Fritz, Milan Jesih, Tomaš Šalamun in celo Edvard Kocbek. In tudi zaradi njih so to zlata leta slovenske popevke. Pisali so besedila za popevke, nastala pa je poezija. Prinesla so veliko srečnih in veselih nasmehov, pa tudi Prjuškovo, samo nasmeh je bolj grenak. Mislim, da se je pisalo leto 76, ja, 76, ko je občinstvo presodilo, da si ta skladba zasluži prvo nagrado. In skoraj 20 let kasneje je Jože Privšek napisal aranžma za pesem Primoža Peterce in Saša Fajona. Darja Švajger jo je na pesmi Evrovizije tako imenitno odpela, da se še danes lahko pohvali z najvišjo uvrstitvijo na tekmovanju za pesem Evrovizije v samostojni Sloveniji. In gotovo ji boste tudi nocoj z veseljem prisluhnili. Poljubil sonce bi in sve.
sanja. Meni si u vetru, spremljaš me. Si zvezdo tik, skrivaš se v meni kliš. Zaupaj va, da eno je nebo, njem si ti, nebi moje, zasledim. Priznaj va si, dar vse
Se mi včasih zazdi, da če bi mi svoje slabe novice podložili s tako prijetno glasbo, da bi zvenele nekako manj slabe, bolje bi se slišale. Pa ste kdaj poskusili? Ne, pravzaprav nismo, zato ker bi večino tako ali tako morali podložiti z malo preslišano, samo na smeh je bolj grenak. No, kakorkoli. Leto 1972 je bilo leto preširnih nasmehov in zdi se, da je bilo nagrad na slovenski popevki kar premalo. Gotovo se spomnite pesmi Ljubljančanke, pa Ljubljanski zvon, Mati bodiva prijatelja in Med iskrenimi ljudmi. Pegasto dekle ne pozabi. Ja, in ta zlata leta slovenske popevke so povzročile pravo zlato mrzlico kaset in plošč. In takrat je naša radiotelevizija dobila tudi svojo založbo. Ja, to so bili še časi, ko je bilo glasbo mogoče držati v rokah, ne kot danes. Prižgeš računalnik, klikni pred tabo vse, kar si zaželiš. Zato pa čim prej horuk v dobre stare čase. In ti stari časi, to sem seveda jaz. Ne, Slavko, ti si dober. Prav, naslednjo napoved sem si moral tako ali tako priboriti. Poglejte, v teh dneh pač veliko govorimo o dvojčkih, o trojčkih in o podobnih rečeh. Zato z velikim zadovoljstvom napovem trojček, ki ga ni mogoče uvrstiti ne na levo in ne na desno stran našega odra. Tinkara Kovač, Lara Baruca, Anika Horvat. In še trojček, ki je rodil venček primorskih uspešnic. Legovič misle, in naš Patrik je imel nekaj poleg. Zapel pa bo tudi gospod, zares gospod, eden najboljših interpretov slovenske zabavne glasbe. Si sploh lahko predstavljate, da bi pesem Jožeta Privška in Dušana Velika Vrha lahko zapel kdo drug kot Oto Pestner, Mati bodiva prijatelja. Dati mi srce in kri, kakor zna le mati. Nesla si breme mnogih žalosti, šele zdaj to vem. Prvih mojih uspehov vesela si bolj kot jaz. In z grenkovo mi praviš, da bliža se slovesa čas. Rad bi ti rekel, da bom tu ostal, ob ognišču tvojem. Strah me je, vem, ko bom odmizel stav, zaj okala boš. V ognju druge ljubezni, tvoja vzemi me v naročje, mati bodiva prijatelja. Rad bi ti rekel, da bom tu ostal, ob ognišču tvojem. Strah me je, vem, ko bom od njih zaostal, zdaj okala boš. V ognju druge ljubezni tvojo trop postaja moč. Zadnji krat vzemi me v naročje, mati bodiva prijatelja.
zadnji krat uzemi me u naročije, mati bodiva prijatelja. Lako noć, kod
Ja, vidiš, Bernarda, Iran, njegove temne ulice, polne spomine o ljubezni, če hočeš, ko se včasih zdi, da je škoda zaspati, včasih preprosto ne gre zaspati. Ja, tako kot nocoj, ko obujamo spomine na 90 radijskih in 60 televizijskih let. In zdaj bomo skočili v čas začetka. 1. september 1928, radijski studio na upravi Prosvetne zveze, inženir Mario Osana svojo ekipo in začetek oddajanja radijske postaje Ljubljana. Halo, halo, tukaj Radio Ljubljana. In še en posnetek je zgodovinsko neizmerno pomemben. Na dan osvoboditve 9. maja 1945 je napovedovalka gospa Štefka Vendramin izrekla besede. Tukaj Radio Svobodna Ljubljana. Izvirni posnetek se žal ni ohranil, so pa v našem arhivu spomini na ta dan gospe Štefke. Mene je prišel mož iskat, sem bila v Rožni dolini doma. Me je pripelal s kolesom in Jože Javršek je rekel, v 9 boš pa napovedala, ne? Ja, pa kako? Radio Svobodna Ljubljana, nič drugega. To mora človek doživeti in čutiti. Je težko, toliko si srečen, da ne veš, kaj bi naredil. Ja, in končno smo bili na svoji zemlji. Ta čas nam bo danes pričarala filmska glasba Marijana Kozine iz isto imenskega prvega povojnega slovenskega filma. Režiral je seveda France Štiglic. 70 let je minilo od takrat, 10 let kasneje pa se je rodila naša draga televizija. Komaj 10 let je štela, pa je že začela govoriti slovensko v osrednji informativni oddaji v televizijskem dnevniku. Blizu se mi zdijo ti časi in k temu kar nekako sodi takšna glasba, ki malce dviguje samozavest 2 milijonov Slovencev pod Alpami. Slovenskega naroda sin in Tomaž Domicel. Stare pesmi pel, sređujem, veselim,
mnogo vinca je popil. Ko je prvi šel u svet, si pripel nečje cvet, ki ga žuja v roko. Mati dala je slovo, oče zgubljal mi besed, bil je varjen tujcek let. Fantu dal je v spomin, zelenečil šmarin in dejal, koder ho. Slovenskega naroda sin. Težko se premagoval, ker ubijati ni znal. Večkrat ljukal je na glas, čakal je vrnitve čas. Nič več ni le smagoval in zato si je lagal. Izneval dan, so melodije Bernarda, ki tako močno zavibrirajo z nami, ki nam tako sede v dušo, da se mi zdi, kot da so v trenutku postale evergreeni ali celo ponarodele. Ja, in potem s temi pesmimi povežemo še svoje srčne pesmi in spomine na to, kaj smo počeli, ko smo jih poslušali, kako smo čutili, se morda ljubili, jokali ali se smejali. In zgodi se, da nam na podoben način sedejo v srce ali dušo tudi nekateri dogodki. Nisem bil že Bežigradom, ko so tam igrali Siddharta in naši simfoniki, ti si bila? Žal ne, ampak Slavko, imaš ti za svojo odsotnost gotovo mnogo boljši razlog kot jaz. Če me spomin ne vara, si takrat vodil televizijski dnevnik in o tem tudi poročal. Vse skupaj pa se je začelo približno takrat, ko dnevnik je tako Jelenaščič. In dobar dan. Še en dokaz, da naš arhiv hrani vse. A tisti, ki so tam bili, pravijo, da je to eden takšnih dogodkov, ki ga preprosto ni mogoče pozabiti. Ja, in seveda ga je posnela tudi naša radio televizija. In za vse tiste med vami, ki vas tam, podobno kot naju, ni bilo, nocoj še enkrat. Siddharta, Simfonični orkester Televizije Slovenija in Ledena izpod peresa Tomija Megliča. In da bodo Siddharta zazveneli tako, kot je treba, rokovsko, medtem, ko pripravljamo odr, Slavko, vprašanje zate. Ko obujaš vse svoje televizijske spomine v 40 letih, ti je toplo ali bolj ledeno pri srcu, kot bomo slišali? Se mi zdi, da mi je še največkrat zaledenelo srce pri tistem milijonu kilometrov, ki sem jih moral prevoziti do studija. Zagotovo večkrat kot v samem studiju. Kaj pa takrat, ko bi že moralo biti vse pripravljeno, da bi zavrteli en posnetek, pa veš, da še ni na vrsti? Takrat pa, Bernarda, malce bolj počasi.
Govoriš in midva bova zdaj počasi odšla z odra. Na vrsti so Siddharta in Ledena. Let it all
Ko poslušamo glasbo, vselej, če si le dovolimo, poslušamo tudi sebe. Kaj nas gane, kaj se nas dotakne, nas premakne. Ste kdaj, spoštovani in spoštovane, pomislili, koliko melodij, koliko besed domuje v nas in si jih tu pa tam prikličemo nazaj v srce in misli? Zdaj bomo slišali znamenito nam vsem drago melodijo, temo iz filma Cvetje vesene. Glasbo za film je napisal Urban Koder, ki letos praznuje, pomislite, 90 let. In zelo smo veseli in počaščeni, da nocoj tukaj z nami na Kongresnem trgu praznuje kar nekaj legendarnih radijcev, televizijcev in glasbenih ustvarjalcev. Vse prisrčno pozdravljamo. Spoštovane bivše kolegice in kolegi, ne bomo naštevali imen, zmotili bi se, koga bi izpustili, a verjemite, da vemo, da sta vaše delo in da so vaše ideje vtkane v temelje te hiše. Nikoli ne bomo pozabili. Zdaj pa simfonik in citrar Tomaž Plakutnik.
Mislim, da smo se ob zvokih citar Tomaža Plahutnika vsaj za hip vsi sprehodili po prelepih gorenjskih gozdovih in travnikih. Ampak, Slavko, se mi zdi, da boš zdaj dodal, da je pa tudi na Koroškem zelo lepo. Tako kot na Gorenjskem zagotovo. Si želel reči tak kot na Gorenjskem zagotovo. Po vseh teh letih tvojih potovanj med Koroško in Ljubljano, kje se bolje počutiš? Tukaj v Ljubljani ali doma? Se bojim, da je tisti milijon kilometrov, o katerih sem malo prej govoril, premalo za odgovor na to vprašanje, ampak tam zgoraj so vsi moje spomini. Ne? Tam sem bil mlad. Tu spodaj so vsi, ste vsi prijetni ljudje, ki jih poznam. Tako da, samo radovednost, ali si hotela povedati, da tudi ti nisi ravno iz Ljubljane? A da bi se pohvalila, da sem Štajerka. Veš kaj, en pravi Štajerc, Mariborčan, mi je enkrat rekel, naj se nikar preveč ne hvalil, ker prihajam z čistega roba z juga Štajerske. Ampak moram pa takoj dodati, da vinograd imamo pa na Dolenjskem. Skupna točka Štajercev in Dolenjcev vinograd. Se ti zdi, da bi lahko kje midva skupaj sodelovala? Ja, imava zgleda vse, da bi lahko nastopila še na enem festivalu Radio Televizije Slovenija, na Narečni popevki na Veseli jeseni v Mariboru. Ja, bi lahko zapela, če bi imela posluh. Ti moram takoj povedati, da so me z pevskega zbora vrgli že v tretjem razredu osnovne šole. Moja izkušnja je podobna, tudi mene so že pred leti upozorili, da nenehno ponavljanje treh ali štirih akordov na kitari mojim prijateljem ne sede tako v dušo, ko se to mora biti meni zdi. In ko govorimo o prijateljih, se seveda vsi spomnimo na besede Andreja Šifrerja, ki so postale kar ponarodele. Za prijatelje si je treba čas vzeti. Andrej bo to popevko znova zapel. In to natanko po 20 letih. Na današnji dan, pred 20 leti, je namreč z njo zmagal na slovenski popevki. Gospe in gospodje, najprej torej Gorenc in potem še najbolj poslušani slovenski pevec, sleherno novo leto minuto čez polnoč. Ampak, ker njegov silvesterski poljub nekako do toplo noč ne sodi. Kaj pa kakšen drugačen? Vsi ostali še kako. Smo nocoj izbrali Poljane dom prelepih dni. Andrej Šifrer in Alfi Niplič. Znat potrpet, nagnimo vrč slastjo, kot prej nikoli še, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Preden v noč se zlije dan, preden življenje nam obrne, drugo stran. Poglejmo si še enkrat v oči, stisnimo si roko in priznajmo si glasno, da za prijatelje si je treba čas vzeti, se poveseliti in kdaj znat potrpeti. Nagnimo vrč slasti, kot prej nikoše, saj za prijatelje je dobro le najboljše. To je pesem o prijateljstvu, ponavadi se ljudje primajo čez ramena, poskusite še vi. Dajmo roke čez. To. Bravo. Sreče ne moreš imeti sam, moraš jo znati razdeliti še drugam. Z vrhov gora, od tam, kjer smo doma, naj sliši se v svet. Saj za prijatelje
znat potrpet. Nagnimo vrč slastijo, kot meni noče. Saj za prijatelje si je treba čas vzet, se poveselit in kdaj znat potrpet. Nagnimo vrč slastijo, kot prej nikoče. Saj za prijatelje je dobro le najboljše. Se domov, čeprav ni ulica gradov, da vidim tistih nekaj še ljudi, ki takrat delili moje so skrbi. Zdaj se spominjam lepih le stvari. Poljane dom prelepih dni. Moram v daljni širni svet. Ne vem, če vrnil se bom spet. Takrat na pragu ulice stoji nasmejano rosne matere so oči. Takrat me znova v srcu zaboli. Poljane dom prelepih dni. To ti presneti, da ra ra ra. Štajerski gledi, da ra ra ra. Bogi naš Joža, žena ga Boža, rad bi ostal še, pa mora domu. Prikne glave, da ra ra ra. Rad ma zabave, da ra ra ra. Žine mu glavo, ko grunto je pravo, popil ga bom liter, te pa domu. Da. Zapojmo vsi, Štajerc nas veseli. Da, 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 da. Zapojmo vsi, Štajerc nas veseli. To ti presneti, ta ra ta ta. Štajec veseli, da ra ta ta. Občance postavi, tim časi kot dragi, ki se pa teše, ribe lovi. Rihne glave, da ra ta ta. Rampa zabave, da ra ta ta. Žine mu glavo, po grunto je pravo, popil ga bom liter, te pa domu. Zapojmo vsi, danes smo veseli vsi. Da,
Zapojmo si, Štajerska se veseli. No, pa smo tudi Alfija in štajersko himno srečno prepeljali čez Trojane, vse do Bele Ljubljane. Ko omenjaš Trojane, a veš, katera je največja štajerska laž? Ne bi upal ugibati, je konkurenca prevelika. O, dobra. No, to še spijemo, pa gremo, sem imela v mislih. Ja, pokličem Alfija nazaj, da razsodi. Čuj, ne, se hecaj. Mimo grede pa povem, da je pesem s tem naslovom tudi nekoč zmagala na Veseli jeseni. Ja, res je. In še kaj bi morala povedati? Morala bi povedati, da je nocoj tukaj zelo, zelo lepo. In da je bilo lepo tudi v Ljubljani, ampak bolj žalostno, kaj ne? Ja. Medtem, ko so v Mariboru veseli vesele pesmi, so v Ljubljani peli res malček bolj žalostne, ampak neizmerno lepe. Neizmerno lepe. Vselej se mi naježi koža, ko slišim izjemno Eldo Vilar peti Lastovko, stihi Milana Jesiha in melodijo Jureta Robežnika. Kaj jo je prignalo, odkot je le prišla čisto noter vame jokat Lastovka? In potem odgovor, morda zato izbrala ravno je srce, ker tam je toplo, toplo, zato ker smo ljudje. Sicer pa je Ljubljana zagotovo tisto mesto, ki ga slovenske popevke največkrat omenjajo. Tu so se pletle ljubezni, tu je Ljubljanski grad, ki ga vidite, ki ga vidi slikar, ki slika tu med vami. In sem je več kot pred pol stoletja pripeljal naš mali avto Atija Sosa in Svetlane Makarovič. Nocoj bo pesem zapela Eva Hren, ki se z legendarnim fičkom zagotovo nikoli ni vozila. Je pa verjetno kdaj srce ustrepetalo v pomladi. Ja, Bernarda, ampak tudi to je statistika na moji strani. Več let, ko šteješ, večkrat si čutil pomlad. In zato se pesem Vrača se pomlad lahko zapoje samo nekdo z mojo barvo las. Po Otu Pestnerju, Eldi Vilar in Evi Hren pa bodo na tem odru nastopili tudi legendarni New Swing kvartet, ki letos praznujejo svojo 50-letnico. S pesmijo Dušana Porente je Oto Pestner leta 72 zmagal na slovenski popevki. Nocoj pa bo zazvenela v čast našemu radiju, ki slavi trikrat 30 let in televiziji, ki slavi dvakrat 30 let. Spominjanje je trudno, današnji dan boleč. Mislit, kaj še pride, je več kot odveč. Tesnoba je povsod,
kjer huliva se utreš in najbrž si nikoli do kraja ne prispeš in ihtiš za tisoče ljudi ihtiš in to si tudi ti vate prišla je drobna ptica in ona britko žalost vabiti na lica kaj je pridala od potja ne prišla čisto notr vate jo kad lasno uga kaj jo je prignalo od potja ne prišla čisto notr vate jo kad lasno Čisto notr vate, tam je toplo, jokat lastovka. Morda je tudi temno, kot me je nekoč vprašal nekaj pantek, kako pride jokat lastovka notr vate, ki je tam tako temno. Hvala lepa. Lahko noč, lepo se mejte. Mi bomo sono
noč preplesali, bela Ljubljana, nikdar ni zaspana. Soba majhna lepa, šapek roz. Bela okna so zastrta, dan je noč. Čudovito, kakor sanje, nje telo. Pesem pije moj poljub. Dnevi sreče bežne tihe kot nasmeh. Svet vsak dan je se potaplja v molk megle. Vedno znova tisoč majhni nežnosti in poljubi so obljube večnosti. Vrača se pomlad, a življenje ta soba, majhna oska, a brez rož. Bela okna so odprta na stežaj. Jok otroka, mlada žena, tu je zija. Daleč hrupi z ceste kot posmeh. Vrača se pomlad, a življenje ne. In spomini s njo kodjata ptic znova zaživi. Vrača se a življenje ne,
Hvala, Oto, za to zares izjemno interpretacijo. Hvala, Oto. Prej sem omenila, da New Swing kvartet letos praznujete 50 let, zato ste se znova zbrali in očitno praznujete tako zelo, da bolj počasi prihajate vsi skupaj na odar. Kaj misliš, kje bi lahko bili tvoji prijatelji, Oto? Za šankom, prva varianta, za klavirjem, druga varianta, pa kjerkoli že, tretja varianta. Vse so napačne, fantje so že tu in prihajajo na odar. Izvolite, New Swing kvartet. Stojiš na postaji in čakaš kot toliko drugih na vlak, ki prihaja. Oko je pripeto na okna, na vrata v okno. Zapim, da sanjam že 30 let. Nemo skupaj, Patje. To je bilo, da kleče mi glas in bega mi boči. To je bilo, da kle, da bi zan pozabil vse. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, tukaj na Kongresnem trgu v Ljubljani, drage gledalke in gledalci, poslušalke in poslušalci, preden odidemo v objem vsak svoje poletne noči, pa naj seveda zazveni še tista legendarna Mojmirja Sepeta in Elze Budav, po kateri je ta naša prireditev tudi dobila ime. Poglejte, 54 let, pol stoletja je z nami, a je ostala mlada in nikoli se ne bo postarala. Ne pesem, ne podoba Marijane Držaj. Preveč skrivnosti hrani, preveč nam je sedla v dušo, da bi lahko kadarkoli pozabili podobo pevke v tistih črno-belih časih, skratka pesem nad pesmimi. Dodajamo pa ji še spremstvo imenitnih popevk zastopnic na pesmi Evrovizije pred letom 1990. Toliko jih je, da jih bo izziv že vse po vrsti našteti. Ampak poskusiva Bernarda. Začenjamo skladbo, ki nosi naslov, ki je nočna mora slehernega televizijskega ali pa radijskega voditelja. Ja, in tudi tvojih gostov v Odmevi. Tu in ta. Ni namreč fino, če pred kamerami in mikrofoni ostaneš brez besed. Je pa lepo in fino poslušati pesem s tem naslovom in še enkrat Aniko Horvat. In ker je v mojem delu več cvetk kot tistih pravih rož, izvoli naslednji dve napovedi. Ja, vse rože sveta Urbana Kodra in Milana Lindiča bo v šopek nabral Aleks Volasko. Potem pa bo sledila pesem z naslovom Pridi, dala ti bom cvet. Mojmirja Sepeta in Dušana Velkavrha, čudovito pa jo bo zapela Saša Lešnjek.
In še ena pesem na večer, kot je današnji, preprosto ne more manjkati. Dan ljubezni. Tadeja Krušovarja, Dušana Velika Vrka in aranžerja Deča Žgurja. Dragi Slavko, ob jubilejih, kot je ta naš nocojšnji, pa se gotovo spodobi tudi kaj lepega in dobrega zaželeti. Prav, Bernarda, poskusiva. Gospe in gospodje, spoštovane poslušalke in poslušalci Radija Slovenija, gledalke in gledalci Televizije Slovenija, če pustimo zdaj vse formalizme, vse fraze, vse dolge zahvalne govore in glasbi, vzamemo samo čas za dva stavka. Verjemite mi, da je bilo neskončno lepo vsa ta desetletja preživeti z vami. Slekano sekundo, ob dobrih ali slabih novicah, vseh uredništvih Radija in Televizije Slovenija. Sodelavci, s kolegi, za katere sem prepričan, da bodo tudi v prihodnje ostali, in to si Bernarda lepo napisala, zdaj bomo še videli, upam da. Radovedni. Radovedni torej in trdoživi. Veseli. Veseli torej in strokovni. In seveda tudi ljubeznivi. Skratka, odlični. Spoštovani in spoštovane, srečno želiva naši ljubi. Zame prvi in edini, Radio Televiziji Slovenija. Slovenija. Child.
kam bom mladi, sludim nižne lani. Moje drage, čutim božanje last in besidi dvi, brez besidi. Kaj vse ti rože sredi polja leži in drognijo, da bi vsi ti ljudje zaslužili čas in pozdrav. Samo. Pusti tisoč dni in tisoč noči, ki jih več ni. Saj sploh ne veš, da so kdaj bili. Vzemi len dan, ki skril si ga tja na srčno stran. Pozabil ga, nikoli več ne bo. To je bil tvoj dan ljubezni, najlepši dan, ki ne mine mi dan. Se živi za dan ljubezni, dan, ki da ti vse in se ti vzame. Tega ni da ne ve, kdaj prišle.
se stinei strevis za strop nebo preproga travnih bil zvest nebroj za luč brez strehe brez zidov mladim je toplo poletna noč ljubezni spev šepet si čustav žar strasti vse mine vse ostane pismo znan in prgišče snan spominom sto za stare pridi kdaj po me z ognjem v očih, bova ljubila se vso noč, po pogled in nasmeh in poljub. Vsak zase zdaj živiva, srečna sva samo na videc kdaj. Si ljudje, mlada kot prej.